ti en faktor je teh najminister predpisuje. Ker, vse je spet prepuščeno občinam, pravzaprav njihovim odločitvam. Ker saj občine so pri nas osnovne komunalne skupnosti, ne, in očitek v državi do sedaj vedno bil drugačen, ne, da država si jemlje preč pristojnosti in da komunalni skupnosti jim ne zaupa. Komunalne skupnosti mi imamo, mi živimo v komunalni skupnosti, v komunalni skupnosti tudi ljudje izbirajo, kdo jih bo vodo in potem tudi odločitve morajo tam sprejemati. Ampak posledično pa imamo 100 direktorjev komunalnih podjetij, 100 službenih avtomobilov, 100 tajnic in je nazadnje torej zaradi tega plačujemo tudi vrzoglave stroške komunalnih storitev. Bojim še, da jih imamo še več, se poznate, da v Sloveniji je več kot 100 komunalnih skupnosti, jih imamo več kot 200, vendar še enkrat bi rad poudaril, ne, o tem, ali združujejo komunalna podjetja ali ne, ali združujejo komunalne skupnosti ali pa ne, se odloča na komunalne ravne. Če bi se v tem trenutku država odločila, da bomo mi predpisovali, ne, bi po mojem mnenju to bil poseg, verjetno celo neželjen poseg v osnovne pravice komunalnih skupnosti. Saj mi se zavedamo, da o večini stvari lahko komunalne skupnosti, kjer živijo bliže ljudem, lažje in mogoče bolj pravično odločijo. Torej, ne prenašati vsega na državo v Ljubljano. To se nikoli ni v Sloveniji dobro išlo. Ja, hvala. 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 Ne, se vredo.